živo, zdaj vam bom povedal še, kje vse so kamere, vohunske naprave in s kakšnimi tehnikami in metodami vam uničujejo zdravje. Kamere so vse pametne ulične svetilke, ki so obrnjene navzdol, delujejo v infrared spektru v povezavi z telefonskimi oddajniki. Kamere so v tablah, prehodi za pešce, kjer utripajo lučke. Tam so tudi, po Ljubljani je pa itak že ene 50 tisoč face recognition kamer. V vsaki vasi so tudi kamere že nastavljene in ulične svetilke, ki so obrnjene navzdol, notri so kamere. Vaše zdravje vam uničuje Wi-Fi in tudi elektrika. Preko električnih žarnic vam dajo dodatne signale, ki motijo vaše elektromagnetno valovanje vašega telesa in vam uničujejo rdeče celice krvne, ki so odgovorne za transport kisika. Če imate vtičnico blizu glave, ko spite, en meter ven streljajo z elektroni. Tako da vam bo to tudi povzročilo glavobole in levkemijo. Torej zaščitite se z navadnimi žarnicami, ne pametnih, kjer je noter živo srebro. Če se vam ta žarnica razbije, se morate izseliti iz hiše. Tiste žarnice, ko utripajo, vam tudi uničujejo vaše zdravje. Tako da pejte nazaj na stare žarnice, vse elektronske naprave izklapljajte ponoči, pametni elektroštevci, vohunska naprava, prisluškovalna in sevalna naprava, morilska naprava. Vtičnice si zalepite, ki jih ne rabite, z alufolijo, pametne elektroštevce jih zalepite z alufolijo, merilce za merjenje porabe temperature, ki jih imajo v blokih na radiatorjih, so tudi vohunske naprave, tako da vam zelo dobro vohunijo v vaših stanovanjih tudi elektro in plinovod, energetika. So vohunske firme, ki so vam prišle v vaše hiše, da vas nadzirajo totalno in vejo vse v vaši hiši. Z infrared spektrom lahko gledajo skozi stene, tudi vaše spalnice in to prav radi počnejo zaradi svoje perverznosti. Tako da boste vedeli, v kakšnem hudičevem sistemu sedaj živimo. V vsaki hiši so vohunske naprave. V redu? Bog z vami.